Aha. O, živijo brskalec interneta. Se mogoče kdaj tudi tebi zazdelo, da v našem hrepenenju po vedno novih mimih vsako toliko naredimo krivico starim? Mimom, ki so smešni, odpiljeni in jim ne manjka nič razen nalepke trenutno leto. In ravno zato sem se odločil, da naredim en pregled za nazaj vseh najboljših mimov, ki so jih ustvarili največji slovenski umi in jih postavim tam, kjer je njihovo zasluženo mesto. Dame in gospodje, to je zgodovina slomemije. No, začnimo z enim najbolj podcenjenih slovenskih posnetkov vseh časov. Leto je bilo 2013, mesec je bil marec in v Ilirski Bistrici je potekala občinska seja. Izvajati, da v letošnjem letu naredimo prvi korak in da ga potem zaključimo tako, kot je bilo sprejeto na občinskem svetu. Deluje kot čisto klasična občinska seja, samo ne za dolgo. In vi ste lahko tudi proti temu. Ni problema. Ampak ne se potem zgovarjati, da ste vi za, ne mi potem govoriti, če bi vi želel otrokom pomagati, pridite na občinski svet. Ne mi te... Moči! Jebenci, sto bogo! Ne bi se imel roke, nehej! Nehej, Šenkin! Ne sposoba. Ma kaj si ti? Spiva se za otroki. Ma ti se... Ti pa za kobilami. In tihni. Tihni. Govoriš že dve uri. Tihni. Ma kaj se dereš le neki? Ne znaš se obnašati tukaj in se neki prdeš. Moči. Mislim, ta Šenkin se res malo prde tukaj. Nimam sploh pojma, o čem se kregajo, ampak ne morem nehat gledat. Mislim, kakšne comebacke ima ta župan Ilirske Bistrice? Recimo, ko Šenkin se reče, da je nesposoben. Nehej, Šenkin. Ma kaj si ti? Oziroma, kot smo rekli temu v vrtcu, to si ti, kaj sem pa jaz? Se ne pogovarjajo samo o, ampak tudi kod otroci. A ja, pa ta del. Spiva se za otroki. Ma ti se, ti pa za kobilami. Prvo mi ni bilo jasno, kaj naj bi to pomenilo, ampak pol sem se potrudil malo pobrskat, kaj je tukaj fora. In očitno je temu Šenkincu enkrat prej kobila odgriznila kos ušesa. In tip mu to vrže v faco na javni občinski seji. Sej vem, da se lahko zgodi, da kej rečeš v momentu jeze, ampak to je zvenelo, kot da ima pripravljeno. Ker ta župan Rojc ne deluje lihko, da najbolj špara z besedami. Jaz ocenjujem, da je zame Ilirska Bistrica najlepše mesto na svetu. Čeprav tako zabačenega kraja že dolgo nisem videl. Ko da ne šteka koncepta biti sneman in da moraš vseeno malo bolj izbirati besede, kot če ga piješ s kolegi. Pa noro mi je gledati te dve ženske zdraven v videu, ki zgledajo, kot da je to nekaj najbolj vsakodnevnega na svetu. Tam je rekel prej, da bi prišel sem, pa da bi vi potrdili za otroke. Kaj boste potrdili? Nič ne boste potrdili, zato ki ste proti vsaki stvari, ki je tle za koga. Za nas je to tretje stoletje, za njih pač torek. Posnetek pa ostane carski vse do konca. In nehaj se tukaj neki prčet in vsajat, kama te ne rabimo. Torej, Šenkin, češ nehat ali nečeš nehat? Sem se prijavil že prej in vse na to točko. Prekinjam sejo, nadaljevali bomo prihodnič, kar se bo Šenkin. Cel video kriči na njega kot zmešan in pol na koncu, jaz ne morem nadaljevati, dokler je Šenkin tak. Legenda. Če bi bila vsa slovenska politika taka, bi se mogoče celo splačilo kaj spremljati. No, ampak čas je za drugi video, ki je nepopisno bizaren, ampak iz nekega razloga tudi presenetljivo domač. Dame in gospodje, jajčnica Fergelovo. Jožek! Cheni uaj, vidi depois, cheni muito.
Wow. Jaz v življenju še nisem naredil tako carskega videa in ga verjetno tudi ne bom. To ima vse. Harmonikar, ki iz vljudnosti igra dovolj slabo, da YouTube ne teži s copyrightom. Jožek! Zuna je svetlo, da ne veš, če so začeli piti zjutraj ali so tam že od prejšnjega večera. Ta hoja, ta majica, to petje. Ni čudno, da je onemu majstru s harmoniko naredilo slabo. Pa ta tip, ki je s pesmijo dve kitice nazaj. Sej ni važen. Ta tip je moj heroj. Ta nefokusirana kamera, da še mi vidimo žurko tako, kot so jo oni videli. Da pa še vidimo... In to igranje na koncu, ki ponazarja cel video boljše, kot bi ga besede kadarkoli lahko. Predvsem pa tip, ki je to posnel in ima po moje več režiserskega potencijala kot cel AGRFT skupaj. Tip ujame vsako stvar. Ve, kje mora biti, ve, kdaj mora tam biti in če ga niso te ljudje ubili, potem ko je dal video ven, bi ga rad spoznal in mu dal roko, ker to je nekaj najboljšega na svetu. To je un video, ki ga nekomu pošlješ, če ti reče, da mu predstavi Slovenijo v eni minuti. Evo, veš več ali manj vse, kar je zavedet. Pa da potešim še vašo zgodovinsko radovednost, ta stvar se dogaja v Ljubnem, v Zgornji Savinjski, kar je precej blizu tam, kjer živi moja priljubljena oseba Gašper Bergant. V bistvu, če se voziš ven iz civilizacije, so najprej tej cari in pol komaj čez 15 minut šele Gašper Bergant, kar marsikaj pojasni. Sama jajčnica je pa običaj, kjer mladi fantje hodijo okoli po hišah v vasi in pobirajo jajca, ki jih gospodinja prej skrije. In pol nekaj časa kasneje imajo zabavo, jajčnico, kjer se pač peče stvari iz jajc. Zdaj, nikjer ne piše, da se ga pri temu moreš napiti kot španec na Erasmusu, ampak nikjer ni niti izrecno prepovedano, tako da, trikrat ugante, kaj se bo zgodilo? Mislim, vse je logično. To je pa res praznik, kjer ne moreš pustiti, da folk reče, da nimaš jajc. In če kdo ne ve, katerega meseca smo, ko to snemam... November je. In to je tudi ime naslednjega videa, ki ga bomo danes pogledali, November je. Ker če kdo ni vedel... November je. Za leto 2015 pa nažalost še o tem ne morem govoriti. Pa bo več denarja za to. Nažalost o tem še ne morem govoriti. Zakaj pa je to nerealno, recimo leto 2014? Zaradi tega, ker je november. November je, ne. Se sredstvo ne da nekako... Ne da se delati. November je. Valjda se ne da delati, november je. Ful dobro, ker deluje, kot da ministri nimajo fraj samo konec tedna, ampak tudi konec leta. Me lahko prosim, ne kličite, ko imam fraj? November je. Sej november je res tak mesec, ko ne moreš nič početi. Ne moreš jest kruha, ne moreš si brit brk, ne moreš... pač marsikaj. November je. To je ful dobro, ker ta izgovor bi lahko uporabil za karkoli. Zakaj nisi pomil posode? November je. Zakaj ne uporabljaš WC papirja? November je. Zakaj potrebuješ toliko časa za en video? November je. Pač karkoli. In ker je to zgodovinska oddaja, sem se seveda potrudil poiskati, kaj je bilo odzadje za tem videom, ampak ne prav ful. Gre se več ali manj za to, da je novembra prepozno za sprejemati neke finančne odločitve, ker za to leto so sredstva že porabljena, za drugo leto še ni proračuna, ampak ta ženska, ministrica za okolje in prostor mimo grede, ona to tako obupno razloži, da ne veš, če je problem proračun ali da v vladi Martinovo traja cel mesec. Ampak novembra je verjetno že konec, ko vas večina to gleda, tako da gremo rajši na bolj decembrske teme, kot je recimo Božič.
praznik, ki ga večina Slovencev preživi doma. Hvala lepa, v meni so tudi verniki, dobro večer. Kako boste preživeli zdaj ta večer po maši do polnočnice? Večinoma z družino se doma bomo praznovali Božič in polnočnico bomo tudi mogoče prišli, mogoče ne, zaradi tega, ker večinoma starši delajo. Večinoma za Božič smo doma, praznujemo družinsko, vsi smo doma, tako da do vsak večer, ko smo doma za Božič in za polnoč, tudi če so doma starša oba dva prosta, smo za polnočno pridemo, če pa ne, pa smo doma. Tako da. V glavnem ste skupaj, ne? Ja. Hvala lepa obema. Zakon. Ženska zgleda, kot da je plačena za vsakič, ko reče doma pred kamero. Doma. Res deluje, kot da je v šoli in je bila vprašana nekaj, za kar se ni niti približno učila. Kako se že reče, ko je več ljudi na kupu, da so vsi doma? Smo doma, tako da. V glavnem ste skupaj, ne? Ja. Hvala lepa. Skupaj, ja. Škoda, da je novinarka na koncu ugotovila, da to nikamor ne pelje in da je ni še naprej pustila mikrofona. Mogoče bi bila odpuščena, ampak bi bilo vredno. A ja, pa nek car s kanalom 12.15, kar je mimo grede tudi starostni razpon moje publike, je naredil en remix tega intervjuja in jaz sem se ga potrudil opremiti čez videom. Hvala lepa, ob meni so tudi verniki, dobro večer. Kako boste preživeli zdaj ta večer po maši do polnočnice? Za Božič smo doma. Večinoma z družina, tako smo doma. Za Božič smo doma. Polnočnica smo doma. Za Božič smo doma. Praznujemo družinsko smo doma. Za tega, ker večer tako smo. Za Božič smo doma. A lajkajte te video vsi, ki ste doma, ko ga gledate. Ne vem za vas, ampak edino, kar si jaz letos želim za Božič, je še en intervju s to žensko. Sploh nima veze o čemu, lahko je kaj si misli o begunski krizi ali pa kje bo za novo leto, vse kar rabim je ona, ko govori in kokice. In to bo to za danes. Upam, da ste se v tej lekciji kaj naučili o prelepi zgodovini slovenske kulture, kot tudi o življenju. Mislim, ne vem točno kaj bi se lahko, ampak če komu ratalo svaka čast. Lajkajte ta video, naročite se na moj kanal in se vidimo drugič. Ajde!